Za konec pa še skok v polpreteklo zgodovino. Druga svetovna vojna je v številnih naših krajih zahtevala precejšen davek. Okupatorja sta sejala smrt in bolečino tudi v Šentjerneju, kjer so se z današnjo komemoracijo spomnili padlih borcev, pobitih talcev in žrtev bombnih napadov. Na osrednjem pokopališču so izpostavili dogodke iz oktobra 1943, predvsem nemško ofenzivo, v kateri je četa Gubčeve brigade utrpela visoke izgube. Ajdova Niva je nekoliko odmaknjena iz centra Šentjerneja v smeri Pleterje. Tam so 27 nedolžnih vaščanov pobrali iz hiš, te Nemci in jih peljali na Ajdovo Nivo. V bitki prelom oblakov je umrlo 50 partizanov in 350 civilistov, so spomnili na komemoraciji. Zato ima spomin na nekdanje tragične dogodke danes še kako veliko vrednost. Gre se za bodoče rodove, da bodo živeli v miru, ker nekdo je nekoč tvegal življenje za to, da bi živel v svobodi. In to je bistvo vsega in tudi bistvo komemorativnih in tudi drugih spominskih slovesnosti. Vidimo, kakšne in katere grozote se po svetu dogajajo, pobijajo se nedolžni otroci, nedolžne ženske. Res je, da noben politik ni na frontah, oni samo ukazujejo nedolžne žrtve in narod pa strada in umira. Več kot dati življenje za sočloveka in svoj narod ni možno, je podaril župan Jože Simončič. Smo v globalni družbi, med nas prihajajo različne kulture, ljudje različnih veroizpovedi in različnih prepričanj in prav je, da smo tolerantni do teh ljudi in jih sprejemamo. Obenem pa se mi zdi zelo pomembno, da se sami zavedamo svojih vrednot, da jih obnavljamo, da jih negujemo in da se zavedamo, kdo smo, kje živimo in za koga živimo. Tukaj je odgovornost vodilnih v državi, pa tudi vseh nas, je dodal.